Kljub dolgemu vročemu poletju pa niso počivali niti politiki. Pred kratkim se je namreč v Ormož preselil pokrajinski odbor stranke Desus Ptuj Ormož. Svoje domovanje ima odslej v domu upokojencev v ulici Dr. Hrovata v Ormožu. Tako je Ptujsko-Ormoški odbor Demokratične stranke upokojencev Slovenije pred kratkim imel v Ormožu tudi že svojo prvo sejo, na kateri so se zbrali predsedniki in ostali predstavniki podravskih občinskih in krajevnih odborov. Predsednik odbora Emil Kumer je povedal, da je bila odločitev o novi lokaciji sedeža sprejeta že ob ustanovitvi pokrajinskega odbora, ki združuje sicer 10 občinskih odborov v 10 občinah. Nekaj odborov, med drugim tudi pri Svetem Tomažu, bodo morali še ustanoviti, saj si želijo, da bi bili upokojenci dostojno zastopani povsod, sploh pa bodo z večjim številom članov močnejša stranka. In v tem trenutku mi moramo ne kritizirati našo stranko, temveč jo ojačati, povečati članstvo in obljubiti nam zdaj vsem sami sebi tukaj, da bomo delali na številčnem povečanju članstva v Desusu in bom rekel, sej že samo ime stranke pove, kam sodijo oziroma v katero stranko se morajo včlaniti upokojenci. Samo množičnost stranke bo pripeljala tudi do večjega števila svetnikov v občinskih svetih in končno tudi večjega vpliva v državnem parlamentu. Mi bi želeli, bom zdaj še enkrat ponovil in se ponavljal, da bi morali preko svojih poslancev, ki jih bomo imeli, če bomo pridno delali na nivoju recimo 30, da bomo zahtevali za polno delovno dobo, za polno delovno dobo dostojne pokojnine, zmerne cene v domovih za ostarele, to je jasno, in jasno je dostopno zdravstvo za starejše občane. In zdaj vas še enkrat vprašam, zakaj zdravstveni dom nima ambulante za starejše občane? Zakaj ne razmišljamo o gerontološki ambulanti? To bo, recimo, zdaj bom ponovil, ta trenutek je v Sloveniji 500 tisoč ljudi, ki so starejši od 60 let. Do leta 2030 bo ta številka narasla na 35% kompletne populacije v Sloveniji. Se pravi, če zdaj to na pamet, to bo približno 700 tisoč, približno govorim, 700 tisoč ljudi v Sloveniji, ki bodo starejši od 60 let in bojo upokojenci. Prašam nas, kdo bo skrbel in kako bo skrbel za njih. In če se ne bomo pravočasno organizirali, ko se bo prebivalstvo resno postaralo, bo ekonomsko in socialno breme tako veliko, da ga ne bomo mogli premagovati. Mi bomo v tistem času imeli premalo ljudi zaposlenih, da bi vso to količino upokojencev lahko, bom rekel, prehranila ali pa skrbela za njih. Takšne in podobne teme so zbrani razvili pod točko razno, prepričani, da so na dobri poti, da Desus postane vplivna stranka v državi. Na zaključku seje je zbranim na mnoga aktualna vprašanja odgovarjal generalni sekretar Desusa Slovenije Branko Simonovič. Beseda je tekla tako o možnosti vnovičnega zagona tovarne sladkorja v Ormožu kot o hitri cesti Ormož-Hajdina, za kar se Desus zauzemal z vsemi svojimi razpoložljivimi sredstvi. Govorili pa so tudi o obveščanju znotraj stranke, ki si je vsi želijo. Tako je sekretar podprl tudi idejo o domači spletni strani, ker vodstvo stranke obljublja takojšnje spremljanje vseh aktivnosti stranke na lokalnih in državnih nivojih.